zdrav. V današnjem svetu se soočamo s številnimi izzivi na področju uvajanja novih tehnologij. In tehnološki park kot partner projekta DGC je tukaj zato, da vam pri tem pomaga. Vse naše storitve, od tega, da naredimo Digital Maturity Assessment, kar pomeni, da pogledamo, na kateri točki v digitalni transformaciji se danes nahajate, pa vse do tega, da skozi virtualno in obogateno resničnost vam pri razvoju vaših idej, tudi s pomočjo umetne inteligence, lahko v našem laboratoriju pomagamo s strokovnim znanjem in nasveti, ter celo pri razvoju posameznih aplikacij, ki jih vaše podjetje potrebuje. Ne glede na to, ali delujete na področju proizvodne, turizma, agroživljstva oziroma v zdravstvu, vam z našimi sodelavci in pa strokovnim znanjem pomagamo razviti celovite rešitve. Lahko vam pomagamo pri prisvoji vaše poslovne ideje, pri izdelavi vašega poslovnega načrta ali pa celo finančne konstrukcije. Vodimo vas lahko skozi labirint finančnih priložnosti, ki jih nudijo evropski in slovenski nacionalni programi. To vas vabimo, da se nam pridružite na tej razborljivi poti digitalne preobrazbe in skupaj z nami odkrijete nove priložnosti za vaše podjetje. Za več informacij o programu DGC in temu, kako se lahko vključite, vas vabim, da obiščete našo spletno stran oziroma kontaktirate naše svetovalce. Obiščite nas in skupaj bomo oblikovali vašo digitalno prihodnost.